Gregor. Ja. A veš, kaj je rekel Miha v nedeljo Atiku? Samo moment. Ja, kaj je rekel? Veš, kaj sta se pogovarjala? Da ti ne boš tega vsega mogel delati. Ja. Ne? Uh-huh. Zdaj, če boš ti gradil hostel krave, tam bi streho rad prekril pa vse in en sam tega ne bo mogel narediti. A ti si pa hrbtenico načel? Uh-huh. Ne bo mogel delati. Okay. Ne bo mogel, če bo on kar naprej tako delal, kot je zdaj. No in kaj zdaj? Ne. In je rekel, da naj dobro premisel, uh-huh. da bi on službo pustil pa imel krave. A da bi Miha imel krave, ali kaj? Ja. Niti še tega povedal, Ati? Ne, zanimivo, da moram v taki priložnosti to zvedati, ampak v redu. No. Oglavnem, to sem že povedal milijonkrat, dva gospodari na eni kmetiji ne morata biti. Ne morata biti, nikakor. Ne, to je dejstvo. Sej sem tudi jaz rekla tako, ampak Miha veš, kako je. Gregor pa tudi veš, kako je. Ja. Ne? Moji ste vsi. Jaz se vem, da smo tvoji vsi. Ne bi rada videla, da bi se kaj v družini začelo zaradi tega. Se gledaj, tega. Mami, se se nišče ne krega. Ne krega. Ampak, da bi si pa polene metal pod noge, pol ne gre ni kamer. Kdo pa rekel, da si polene mečem pod noge? Ne, če bi si. Ne, kaj ti je, razumeš? V teh ozirih, ne? Ja, se ni panika, se pač delati bo mogli tako si, ne? Tako, to je tako. Dejstvo, razumeš, ne moram se meni delati, to je res, ne? Sam, ja. Sem ne moram pa zdaj en to, drug to, četvr to, ne? A veš, to ne gre tako. Jaz ponosem povem, jaz sem kmet in imam doma 40 krav, imamo, ne vem, imamo 4 hektarje vinograda, imamo tukaj in tukaj, ne vem, hoste in lalala, ne. Danes mora biti kmet privatnik, mislim, ono mora biti res podjetni gospodarstvenik, da se zna on postaviti na svoje noge, da zna biti, ne vem, da zna obračunati davek na dodano vrednost, da zna sodelovati z državo, da zna, dejansko da obvlada situacijo, če je kmet, kot kmet sem doma, ne mora, mislim, jaz kot en kmet bodoči recimo, to je za mene hudičevo dobro, mislim hudičevo tako, tak en projekt, ki, ne vem, ki mi je izziv, ne. Jaz sem kmet, ne, in mi ni problema, zdaj, če mi nekdo užali, da sem kmet, mu rečem, ja super, sem kmet, kaj si pa ti? Jaz imam doma tuk pa tuk krav, jaz imam tuk pa tuk knive, oziroma mamo doma, ne. Kaj si pa ti? A ti imaš pa doma 80 kvadratov bloka in si frajer, ali kaj? Ja. Boš kakšen čolan ukrasila? Jaz, ko sem bila mlada, sem ga. Ja? To,
to je mladina v tem, ne taka starina, ko sem jaz zdaj. Ja, kakaj starina? Kaj ste pa naredili vi, kako ste pa čovano krasili? Prosim. Ja, dejno. Jaz sem bila predsednik mladine. Ja. V Labodu. Aha. In smo naredili svoj čovn in smo dobili prvo nagrado. Kaj ste pa bili na čovnu? Takrat... Zdaj so taki moderni čovni. Kaj ste pa bili? Mi smo bili, tiste lučke smo naredili, pa tako smo se šli kakšne igrce gor, ne. In so nas... Kaj ste se pa šli, lukence pa vejce? No. Ha? Ja. A niste se šli lukenc pa vejc pol? Pol, ki ste prišli iz čovna, ste se šli... V glavnem prvo nagrado smo dobili. Aha, to je najbolj važno, dobro. Ne vem, kako se pa že imenoval tale naš čovn. Ja. Se ni važno, v glavnem super, no? Ja. No, potem boš... Preskrbi smo tudi. Potem bo šla sam pogledat, če bo šla, ali kaj? Na Kostanjeviško noč? Ja. Če bom zdrava? Ja. Se veš, kaj se mene takoj lot. Ja. Lahko. Dobro. Me boš pelo? Te bo Ati pelo, ker jaz pač... Ati? Ati? Sveš, koliko imam jaz skozi neko akcijo? Vem, samo Ati... Ati je pa tudi v akciji. Ja. Jaz nisem meneken, ne? Jaz sem pač kmet. Punca pač predvsem mora biti odgovorna. Predvsem odgovorna, da pač ima dovolj energije, da obvladuje mojo energijo, kar je pa zelo težko, ampak v redu. Pa da je skozi v movingu, pa da je skozi v akciji, pa da ve, ali pa da je vsej probala v življenju, kdaj tempo življenja, ki pač je zelo raznovrsten. Da pač, da ne obtožuje, pa da ti ne diha z ovratnik, pa da dopušča svobodo. Ne? Kaj pa lepota? Lepota je pomembna, sem lepota je minljiva. Ne? Danes si lep, jutri si grd. Danes si normalen, jutri nisi normalen. Itak potrebuješ človeka, ki ne bo nebel na črn. Potrebuješ človeka, ki se ti bo zdel kot ptiče petje in hrati kot vrščanje razburjenega samca. Skratka, nekoga, ki bo človek. O, niso še. O. Gregor mi je premalo vključil. Beno! Pričem. Pričem, vino. Pidi sem, no. Ja. Pričem, na, pidi. V glavnem, v mesto, pač v mesto bi lahko živel, zakaj ne, ne? Samo v Sloveniji ne. Šel bi nekam drugam, zato ker pa šlele, da bi dejansko živel, da bi pač šel od jutra do večera. Vse sem človek tudi v mesto, vse ni problema, ne? Sem... Ne vem, težko bi mi bilo tlele, ne? Res, mislim, ker Slovenija je tako mala, da... Ne vem, šel bi reč kam drugam, ne? Ne? Pomoč bi že... Jaz mogla tako in tako imeti, veš. A ti, aha, ti ciljaš zdaj nekakšno ta mlado, ne? Ja. Na ta mlado bi ti rada videla, ne? Da bi mi prišla kaj pomagati. Ja, mami, glej, danes so drugačni časi, veš. Če bi najdel punco takšno, ko si ti, bi jo jutro ženo, veš, ne danes, ne? Sem veš, takih več ne delajo, ne? Tako da pač, to je zdaj problem, tu bomo zdaj pustili čas v čas in bomo videli, kaj bo. Danes si, jutro te ni. Zakaj bi se danes nekaj vezali? Vse vidiš, ti si spoznala Atija, si takoj šla v akcijo, takoj imela nas otroke, razumeš, super, vse ti nič ne manjka, kaj imaš nas, ne? Ampak zakaj bi jaz si tako pač neko življenje kar nekaj omejil?
Se veš, da jaz moram biti skozi v akciji, pa skozi la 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 la. Se veš dobro, se veš, kako praviš, tri pride na vrata, pa ne veš, kjer je, kjera je ta prava. Ja, vidiš. A veš, jaz ne vem, enostavno, danes je ona, jutro pa ena druga, kaj jaz vem, katera bo, a veš? E, ne vem, dokler no tista prava prišla, jaz... To pa mi dva zatikam nismo navajena tega. Ja, vem je, ker so še v stare šole, ne? A veš, še v stare šole? Ja. Da bi šel lepo ti v vas k punci, pa jo lepo usvojil. Bo treba kar pomisliti. Leta grejo. Ja. Jaz bi rada še videla, da bi ti pripelal res, da bi videla... Kaj bi rada že vnučke imela spet, ali kaj? Ja. Ja? Ja, mogoče pa res, ne? Nikoli se ne ve. Mogoče pa že kaj je, pa še ne veš. Ne? Hvala Bogu, sem do posreč. Točno to. Pa do fantik, ne? Za fantik. Ali pa punčka, nič ni važen kaj. Samo, da bo ta prava. Ja, važna je ljubezen, ne? Yeah.